Ok, bomo pa potem začeli počasi, ura je 9 minut ali 9 in 2 minuti, tako da, kolikor se nam še kdo kasneje pridruži, se bo enostavno priklopil, zadeva teče. Toliko še, da vidimo, da smo tu zadnji ljudje. Lep pozdrav vsem. Tako, sem rekel, moje ime je Peter, ukvarjam se s CRM-em v podjetju Intera, mislim, da zadnjih 8-9 let. Danes vam bom... na kratko predstavil nekaj teorije. Teorije ne v smislu, kar učijo na faksu, ampak bolj teorije iz prakse, kje vam koristi CRM, na kak način vam koristi CRM, katera vprašanja si je potrebno postaviti pred odločitvijo o neko implementaciji CRM-ja, predvsem pa, kje so tiste ključne koristi, ki nam uvedba nekega sistema za CRM potem pomaga. Ta, rečemo, da kot imamo prvi del, pričakujem, da bo trajal nekje med 15 in 20 minutami, drugi del pa bi vas prosil za čim več vprašanj na temo, katero bomo danes obdelali. Jaz vam potem si razkušal odgovoriti. V naslednjih dneh bodo kolegi še predstavili druga področja CRM ali pa bolj natančna področja, katerih se bomo danes mi samo dotaknili. Ampak še vedno velja, ne, vprašanja, ki jih boste imeli, lahko zastavite meni, lahko si zapišete in zastavite potem kolegom naslednje dni, ki bo bolj specifične teme. To. Ok. Zdaj, nekateri se že poznamo, smo že več let nekje v kontaktu, nekateri se danes mogoče prvi srečujete z Intrixom in z Intero, bom zelo na hitro povedal, kdo smo in kaj počnemo. Intera, bili smo ustanovljeni leta 2002, od leta 2006 pa se ukvarjamo samo z razvojem lastnega sistema za CRM Intrix, skupaj nas je 17 ljudi. Imamo pa v Sloveniji nekaj čez 350 naročnikov in več kot 3000 uporabnikov. To je samo delna referenčna lista, vse več oziroma kaj več pa potem tudi na naši spletni strani. Ok, kaj je CRM? Upravljanje odnosov s strankami. To je, tista najbolj klasična definicija CRM-ja. Kaj pa to v praksi pomeni? Zdaj, CRM, jaz rad rečem, da je to filozofija. Mi se lahko gremo CRM s pomočjo, ne vem, Excela, s pomočjo nekih kartic, s pomočjo ZVSK, lahko uporabimo nek sistem, neko IT podporo, lahko uporabimo Tableau, vse to je lahko CRM. Se pravi, pomembno je to, da zbiramo neke informacije o naših kupcih, naročnikih, strankah, termin katerikoli se pač uporablja že v podjetju oziroma organizaciji. In da te informacije potem kasneje tudi izkoristimo za prodajo, za marketing, za izboljšanje nekih naših odnosov z temi kupci, za poprodajne aktivnosti. Skratka, na eni strani zbiramo informacije, na drugi strani pa te informacije uporabljamo. To. Še enkrat bi poudaril, CRM je filozofija, CRM ni neka IT rešitev. Tista je samo rešitev, ki vam pomaga. Vi lahko konec koncev implementirate, ne vem, najboljšo, najhitrejšo, najnovejšo rešitev za CRM, ampak še vedno, če vaša ekipa ne bo podatkov vnašala v nek sistem, če teh podatkov ne bo potem seveda nazaj koristila in uporabljala, potem vam dobena IT podpora ne bo pomagala. To je recimo najprej treba vedeti. Se pravi, ko podjetje uvede CRM, se ne bo zgodilo samo od sebe nekaj, ampak še vedno je treba nekaj energije vložiti noter, nekaj časa, treba je se sistematično lotiti podatkov, da potem seveda dobimo te želene rezultate. Okay. Zakaj potrebujemo CRM? Kar se vprašanj tiče, lahko je tudi sproti postavljate, pa bom jaz potem kasneje na koncu odgovoril. Zakaj potrebujemo CRM? Tu so, tri temeljna vprašanja s fokusom seveda na prodajo. Spravi, veste, katere stranke, kupce, morate poklicati naslednji teden. Ja, načeloma vemo za nekaj dni naprej, načeloma vemo za telefonske klice ali pa aktivnosti, ki jih imamo mi sami. Ne vemo pa, recimo, kaj pa mora narediti sodelavec. Kaj, če tega sodelavca naslednji teden ni, kdo bo prevzel njegovo delo, recimo.
Vemo, recimo, kaj smo se na zadnje s potencijalnim kupcem ali pa našim rednim kupcem pogovarjali v prejšnjem tednu, pa mogoče še pred enim mesecem, ne vemo pa, kaj smo se pol leta nazaj pogovarjali ali pa takrat, ko so prodajni cikli bistveno daljši od recimo pol leta, brez nekega sistema ne bomo vedeli, kaj vse smo se že zmenili, kakšni so bili dogovori, katere aktivnosti smo dorekli, da se morajo zgoditi po sestanku. Potem recimo tisti zadnji del, koliko potencijalnih poslov imate odprte v tem trenutku, se pravi prodajnik ali pa vodja prodaje ali pa direktor, je zelo koristno, da vejo, koliko nekih odprtih priložnosti imajo, koliko potencijalnih nekih povpraševanj se nahaja v nekem prodajnem lijaku, kakšen je status teh povpraševanj, katera je naslednja aktivnost, ker na podlagi tega lahko potem recimo vodja prodaje načrtuje neke prihodne rezultate, na podlagi tega lahko direktor načrtuje neki denarni tok, neki cash flow. Se pravi, vsakem trenutku je dobro vedeti, kaj na eni strani je odprto, stanje teh priložnosti in naslednje aktivnosti. To. Zdaj, kot sem omenil, CRM ali pa filozofijo CRM lahko peljemo tudi v obliki primer najbolj razširjene rešitve, Excel. Excel je, vsi vemo, odličen program z varianto, katero je naredil Google z Google Docs, se toliko boljše uporabno. Ampak Excel je super, dokler v prodaji ali pa marketingu dela ena oseba. Takrat ena oseba obvlada to Excelovo datoteko, kakor hitro pa dela na bazi podatkov več ljudi, pa Excel več ni koristen. Kakor hitro želimo mi uvesti neke posebne filtre, neko posebno avtomatiko, več Excel ne pride v poštev. In hitro ta tabela, ali pa še huje, več tabel znotraj podjetja, imamo več različnih adrem in ponovadi imajo takrat podjetja tudi več nekih tabel in v praksi se zgodi, da je recimo, ne vem, Janez Novak v tabeli novinari, Janez Novak je v tabeli dobavitelji, Janez Novak je v tabeli naročniki in vse skupaj je to ena oseba, ampak nimamo pa celotnega pregleda, kaj se s to osebo dogaja oziroma kakšne aktivnosti vse imamo mi kot podjetje s to osebo v primeru, ko pač uporabljamo Excel. Drug način neko samostojnega vodenja nekega CRM-a lahko konec koncev tudi Excel. Imamo lepo organizirane mapice, imamo pomnike, imamo zastavice, ampak spet, kaj takrat recimo, ko gre prodajnik na dopust, bo vodja prodaje vedel, katere naloge ima odprte, bo vedel, katere maile je komu odgovoril, kateri še ni odgovoril, kaj je bil zadnji dogovor. Ali še huje, ko podjetje zapusti oseba, v tem primeru seveda lahko vse podatke s seboj odnese in podjetju samo ne ostane nič, razen tistih nekaj Excelovih datotek, ki so pač se nekje zbrale prej. Se pravi, Outlook je vedno, spet Outlook ali katerikoli drugi poštni odjemalec, je samo z komunikacijo ena na ena, ne pa nek zanesljiv sistem vodenja aktivnosti s strankami, s kupci. In seveda tisti zadnji, to je sicer malenkost ekstrem, ampak ja, vsi poznamo listke, ki nam jih sodelavci nalepijo na monitor, vsi poznamo listke, ki si jih damo na tablo, pred našo mizo. Listki lahko padejo na tla, se zgubijo, hitro lahko postane preveč listkov in potem spet zgubimo fokus. Ja, nek dober sistem za CRM rešuje tudi ta problem. Primer čist klasično urejenega nekega CRM, imamo lepo strukturirane podatke, imamo neke filtre, imamo neko avtomatiko na to vezano in predvsem dober sistem za CRM mora težiti k temu, da se prilagodi uporabnikom. Se pravi, ni vsak sistem za CRM primeren za vse uporabnike, za vsa podjetja, ampak se mora sistemi prilagoditi uporabnikom in uporabniki se pa ne smejo priliti nekemu sistemu. To je zelo pomembno. Ok, CRM, kje nam pomaga? Fokusiral se bom pač na te klasična področja prodaja, marketing, podpora, ki se dotikajo naših kupcev. Sam CRM vam seveda pomaga še pri določenih drugih področjih, katere se vam tudi dotaknem, ampak fokus na prodajo.
Spremljanje kupcev, strank, naročnikov, njihovo obnašanje, ne vem, plačilna disciplina, upravljanje s priložnostmi. Priložnosti so vsa vaša povpraševanja, vse ponudbe, recimo, ki izdate na podlagi teh povpraševanj. Zdaj, neka zahodna šola CRM podarja lide in opportunities, se pravi zaznave in priložnosti. Naša izkušnja v Sloveniji je takšna, da se večino podjetij odloča za eno kategorijo, to so priložnosti, brez neko zaznav. Razlika med zaznavami in priložnosti pa je v tem, da ko pride do povpraševanja in še tega ne moremo ovrednotiti, je to za vas zaznava, se pravi neki lead. Ko pa to lahko že ovrednotimo, ko lahko kvalificiramo to zaznavo, mogoče celo damo že neko vrednost tega potencialnega posla, v tem primeru pa to postane priložnost. Tem, kar se tiče prodaje, so seveda potem je ključna točka tudi vse aktivnosti z vašimi kupci in to za niso mišljene aktivnosti samo v prodaji, se pravi neki odgovori na povpraševanje, poslana ponudba, klic po poslani ponudbi, ampak tudi vse aktivnosti kasneje, ko neko podjetje postane vaš kupec, kdaj ste imeli na zadnji stik z njimi, kdaj ste ga na zadnje vprašali, kako je zadovoljen z vašimi storitvami, kdaj ste preverili, kaj še mu lahko ponudite, da mu pomagate pri njegovem procesu, kdaj ste ga konec konca izgubili in zakaj ste ga izgubili in na kak način lahko to preprečite, da se še zgodi v prihodnje. To vse vam potem, pri vsem tem vam celo pomaga. Področje marketinga, spet, če primerjam to z Exceli in pripravo nekih seznamov, preden izberemo, ne vem, 8 različnih Excelov v eno enotno, en enotni seznam, ki ga potem pošljamo v neko masovno pošto, traja ogromno časa. Z nekim dobrim sistemom za CRM je to stvar nekaj sekund. Pri marketingu je tudi zelo pomembno, da mi spremljamo, kaj se dogaja z našimi akcijami, z našimi aktivnostmi. Se pravi, da jih merimo, beležimo rezultate. Ni dovolj recimo, da mi samo naredimo eno dobro adremo, pošljemo mass mailing, se pravi masovno e-pošto ali pa po navadni pošti in potem čakamo, kaj se bo zgodilo. Moje mnenje je to, da je škoda časa že pred tem, da smo vložili v takšno kampanjo. Pomembno je, da si beležimo in da spremljamo, kakšni so pa rezultati te kampanje. Večinoma, ker dal kot primer masovno e-pošto, večinoma profesionalnih programov za pošiljanje masovne pošte ima tudi so statistiko, kjer vam beleži, kdaj je kdo odprl elektronsko pošto, koliko krat, katere povezave je klikno, kdo se je na novo prijavil, kdo se je odjavil. Se pravi, lahko merite uspešnost določene email kampanje in smiselno je, da se te informacije potem prenesejo nazaj v nek CRM sistem, zato ker, ko boste videli naslednjo akcijo v povezavi z prejšnjo, boste podali, zdaj pa mi daj vse potencijalna podjetja, ki so odprli na to povezavo v te mailu in samo njim boste pa poslali neko posebno ponudbo, nek poseben dogovor. Se pravi, tu je navezava nekih drugih orodij za marketing in CRM. In potem podpora, zdaj, podpora ni mišljeno samo neko ta klasičen helpdesk ali pa podpora uporabnikom, naročnikom, ampak je mišljena celotna komunikacija z vašimi kupci, potencialnimi kupci, ki ne poteka po nekih prodajnih kanalih. Recimo, da vam nekdo piše na infomail z nekim vprašanjem, da nekdo izpolni spletni obrazec z vprašanjem, s predlogom, da se konc konca prijavi na nek servis, vam nekaj sporoči, kot nek sistem za reklamacije. Vse to mi smatramo kot neka podpora in zelo pomembno je, da imate to zbrano, se pravi, že z vidika spremljanja reklamacij, koliko reklamacij imamo odprtih, stanje teh reklamacij, koliko časa porabimo za reševanje reklamacij, smo odgovorili kupcu ali nismo odgovorili, ali pa nas je mogoče 5 že odgovorilo, ne, in smo pač spet zgledamo neorganizirani. Potem vsi maili, ki prihajajo na info, ampak to ne mislim, ne vem, spam maili, ki prihajajo na info, ampak ko vam nekdo konkretno piše, ali pa na prodaja@podjetje.si, spravo smo na to odgovorili, nismo na to odgovorili, kdo je odgovoril, kaj je bil rezultat tega. Vse to je mišljeno potem kot neka podpora. Zdaj, vsa ta tri področja skupaj vam pa dajo ta klasičen 360-stopinski pogled na vaše stranke.
To pomeni, da z kjerkoli področja vas zanima, kaj se dogaja s vašim kupcem, z vašo stranko, s naročnikom, vedno lahko prijete do te informacije. Zdaj, mogoče ste opazili, uporabljam in kupec, in stranka, in naročnik, spet termin, ki se že uporablja v vašem podjetju, je čist neodvisno. Gospod Mirko Kondič piše, da ne sliši. Se zdaj mogoče že sliši? Ok, super, hvala. Ok, upravljanje s priložnostmi. To je spet samo en primer, ampak gre za to. Kupci, potencijalni kupci, vas kontaktirajo po različnih kanalih. Lahko vas osebno nekdo pokliče, lahko vam pošlje mail, lahko, kot sem omenil, izpolni spletni obrazec. Lahko dobite neko vprašanje, vizitko, nek namig o morebitnem prihodnjem popraševanju na sejmo ali pa kar tako na nekem športnem dogodku, neformalnem. Skratka, do nekih lidov ali pa zaznav popraševanj priložnosti prihaja iz različnih virov. In zelo pomembno je za prodajnike in za celotno prodajo in za vodjo prodaje, da vse te lide zbere nekje na eno mesto in se potem od te točke naprej po nekem sistemu to obdeluje. Se pravi, kaj je naslednji korak, status tega lida, vrednotenje tega lida, je kvalificiran, ni kvalificiran, kdo je odgovoren za to popraševanje, kdaj se pričakuje zaključek tega popraševanja in seveda na koncu potem je to popraševanje bilo uspešno ali je bilo to neuspešno popraševanje. Če je bilo neuspešno, zakaj je bilo neuspešno? Aha, neuspešno zaradi konkurence, neuspešno zaradi previsoke cene, neuspešno zaradi tehnične neustreznosti. In potem naprej spet vodja prodaje oziroma marketinga zadeve dela naprej. Aha, od 10 povpraševanj smo jih 8 neuspešno zaključili, od tega 7 previsoka cena. Ok, za razlog je res lahko previsoka cena, lahko pa je neznanje naših prodajnikov, enostavno ne znajo zagovarjati cene, katero se skupaj določili. Spravi, spet, neke podatke moramo zagotoviti čim več seveda na avtomatiziran način in te podatke, te informacije potem izkoristiti za neke nadaljne ukrepe. To je vse potem CRM. Potem pri popraševanjih recimo zelo pomembno, da si beležimo ali pa da vemo, odkot prihaja do popraševanja. Največ popraševanj dobimo spletne strani, ali je to preko referenc, ali je to preko, ne vem, dogodkov, sejma. Se pravi, vse to so informacije, ki si lahko zelo enostavno zabeležimo, spet lahko tudi avtomatiziramo ogromno teh zadev in to vam kasneje pove, v kateri vir se vam splača kasneje vlagati. Aha, letos smo na sejmu dobili nekih 10 popraševanj, od tega sta bila 2 uspešna posla v vrednosti X, po drugi strani pa smo s pomočjo referenc pa dobrih odnosov dobili nekih 50 popraševanj in 10x x nekega prihodka je z tega nastalo. Se pravi, dajmo raje več vlagati še v reference, ker nam to več prinaša, kot pa ne vem, obisk nekih sejmo. To se pač, to je primer informacij, ki vam lahko ali pa nekaj zaključil, ki vam lahko CRM poda. Prodaja, prej sem omenil, ali veste, oziroma prej se je pojavilo vprašanje, ali veste, koliko nekih poslov, potencijalnih poslov imate odprte, v katerem stanju so. Če je nek dober sistem za CRM, vodja prodaje vsaj na tedenski, če ne na dnevni ravni, lahko dobi ali pa more dobiti informacijo, koliko nekih priložnosti odprtih, kjerem statusu se nahaja, koliko je uspešno zaključeni, koliko je neuspešno zaključeni. In v vsaki te priložnosti ali pa na vsaki te fazi, stopnički ali pa delu tega prodajnega lijaka, se točno more vedeti, kaj so naslednji koraki. Aha, danes pride do popraševanja. Po 3 dneh, a pa rečemo, danes prije do popraševanja, danes pošljemo ponudbo. Po 3 dneh pokličemo tega naročnika. Če se rekel, če naročnik kupec, potencijalni kupec ni odločil, ga pa spet čez en teden pokličemo. Potem je mogoče prodajni sestanek. Glavne, po tem prodajnem lijaku se premikamo, vedno bolj v tem primeru navzdol, do uspešnega zaključka ali pa neuspešnega zaključka. Potem, ko zadeve zaključimo, uspešno ali neuspešno, pa seveda na podlagi tega analiziramo, kaj bi lahko naredili boljše, kje je mogoče bila naša napaka, kje so mogoče zamudili. Ne? To so spet vse informacije, ki lahko mi
pridobimo, tudi ko, ko recimo potencijalni kupec reče ne, ne bomo sodelovali z vami, je zelo koristno ga vprašati, ok, Fredo, razumem, spoštujem to, ampak kaj pa je bil razlog? Ne? In pomembno je, da si te razloge potem tudi zabeležimo, zato ker ko bomo videli, da se pojavlja nek vzorec, to tisti neko že zelo pozen alarm, dajmo nekaj spremeniti v naši prodaji, dajmo nekaj spremeniti v našem marketingu. Ampak spet, če teh informacij nimamo, če si vsak prodajnik mogoče zapomni zadnja 2, 3, 4 ali pa 5 nekih ponud, zakaj je dobo zavrnjene, nima pa celotne slike, potem ne bomo nikoli prišli do nekih vzorcev ali pa do nekih konkretnih koristnih predlogov za izboljšave. Kartica naročnika ali pa drugače. Vse informacije na enem mestu, to je zelo pomembno. Prej sem omenil spet Excel, Outlook, listke. Prodajniki imamo dosti krat tudi neke informacije zapisane zvezko. Potem imamo še neke posebne tabele, neke posebne dogovore, nekje druge. In zelo, zelo, zelo koristno je, da se vse to da nekje nekam na eno mesto, nek sistem. Spet, zakaj? Zato, ker ko mi recimo v tem primeru kliknili, se bo zanimalo, kaj pa smo delali v preteklosti s Perutnino Ptuj, bomo v tem bomo v trenutku potem dobili vse kontaktne osebe, vse zapisnike sestankov, dokumentacijo, ki smo zmenjali, ponudbe, ki smo jim poslali, statusi teh ponud, projekte, katere smo peljali ali peljemo, odprte priložnosti. In to je neko spet zelo, zelo koristno, ko v prodaji dela več ljudi, ko je recimo, ne vem, kdo odsoten, je to dopust, je to bolniška ali pa mogoče zapusti podjetje, te informacije imajo ostali, ostali v podjetju, v vsakem trenutku se ve, kaj je naslednji korak, kaj smo delali s, to, s tem kupcem, s tem naročnikom, kakšen je ten naročnik, ne vem, je dober plačnik, je, no, zahteva ogromno časa in po drugi strani nam prinaša malo nekih prihodkov ali obratno. Se pravi, vse informacije na enem mestu, to je zelo pomembno. Tudi, če imamo zadeve v zvezko, če imamo zadeve, ne vem, v, v Outlooku, dajmo to poslati, dajmo to prepisati v nek CRM sistem, ker to bo stalo tam. Zvezek lahko zgubimo, zgubimo informacije. Neka Excelova datoteka se lahko zgubi, se lahko prepiše, računalnik lahko ukradejo, vse to potem izgubimo. Če pa imamo nek centraliziran sistem za CRM, se pa to skoraj da ne more zgoditi. Prej sem že podrobne povedal področje podpore, reklamacije, helpdeska, to. Kar je bistvo tega je to, treba se zavedati, da je ceneje obdržati kupca, kot pridobiti novega. In tukaj CRM zelo, zelo, zelo močno orodje. Vsi vemo, da prodaja stane, marketing stane, veliko krat pa je to, da mi neko našega kupca pokličemo, ne vem, da ga povabimo na kavo, je vse, kar nas stane, je čas, po drugi strani pa bo ta kupec dlje časa z nami ostal, bolj bo zadovoljen z nami, in kar je še pomembno pri zadovoljnih kupcih, pri zadovoljnih naročnikih je to, da dobro besedo ljudje radi širijo naprej, če pa imajo slabo mnenje, pa to še rajši. Teda, zelo pomembno je, da imamo dobre odnose z obstoječimi kupci. Ena reko, lastnost uvedbe CRM je potem, ali pa posledica je tudi organiziranost. To pomeni, da recimo, mi danes pošljemo ponudbo. Na to ponudbo si potem dodamo nek telefonski klic, nek opomnik pokliče čez 6 dni. Zdaj, če nimamo neke pametnega sistema, si to pač zabeležimo na listek, zalepimo na monitor, si mogoče zabeležimo v Outlook, nekje to ostane. Ampak to potem ni neke povezave stranko, mi bomo poklicali, če ne bomo pozabili, če bomo poklicali, bomo si spet nekje zvezek zapisali ali pa imeli to v glavi, če pa imamo nek sistem, to enkrat naredimo, ampak ta sistem nas potem spomne, ne vem, en dan prej, jutri pokliči tega kupca, potencialnega kupca zvezi s to ponudbo, 5 minut prej dobiš, mogoče SMS opomnik, pokliči zdaj. Ko bom opravil telefonski klic, bom spet sistem samo zapisal, ha, dogovorila smo se to pa to pa to, naslednji korak je to pa to pa to. Vse te informacije so potem takoj v sistemu in recimo, če si dan danes dan klic, pokliči čez pol leta, takrat, ko ne bodo novi razpisi zunaj in takrat obstaja možnost, da se bo posel zaključil, pa že bo sistem čez pol leta to spomnil, ne rabite imeti v glavi, ne rabite vedno znova obnavljati. Kar je tu pomembno, informacije so vidne povsod, kjer so potrebne.
Sploh, če se odločimo za CRM sistem v oblaku, se pravi, da deluje preko spleta, lahko do teh informacij pridemo, kjerkoli se nahajamo po svetu, pač dovolj dostop do interneta in kadarkoli, na telefonu, na tablici, na računalniku, se pravi, precej bolj večje možnosti so, kot recimo, če bi to imeli zgolj samo v nekih listkih ali pa zgolj samo v nekih zvezkih. Marketinške aktivnosti sem tudi v začetku že omenil, to je samo primer recimo povezave z nekaj masovno pošto. Masovno pošto nekje pošljemo, izvedemo neko akcijo in zelo pomembno je, da te informacije o tem, kdo je odprl, kdaj je odprl, zakaj je odprl, zelo zakaj, koliko krat je odprl, neko povezavo dobimo to informacijo spet v nek CRM in na podlagi tega lahko delamo neke nove akcije, neke nove segmente ustvarimo še bolj profilirane. Kar je zelo pomembno pri nekem CRM sistemu, kakršnokoli, je to, da je povezljiv z nekimi drugimi sistemi, ki imate podjetje. Najbolj neka taka osnovna povezava, ali pa pomembna stvar je to, da imamo prodajne podatke, se pravi to, kar mi delamo na prodaji, prodajne aktivnosti povezane z nekimi računovodskimi programi. Se pravi, povežemo nek CRM sistem, nek ERP sistem, računovodski program, kaj dobi prodajnik? Prodajnik dobi poleg tega, da ima neko sistematično prodajo ali pa nek sistem za sistematično prodajo, obenem dobi tudi neke finančne podatke, ki se nahajajo v drugem sistemu. Ustvarjen promet s tem kupcem preteklem letu, odprte terjatve do tega kupca, plačilna disciplina, bonitetna ocena. Vse to so pomembne stvari, ki jih prodajnik mora imeti, ko se loteva neke prodaje. Mislim, zelo pomembno je, da če pride do nekega popraševanja, da jaz v tem trenutku vem, aha, ta kupec pa je zelo slab plačnik, imamo slabe izkušnje v preteklosti, odprtih toliko terjatev in potem ne vlagaš čas v tega. Ali pa obratno, da nekdo kontaktira, da takoj dobiš informacije, aha, to pa je zelo dobro podjetje, zelo dobro je sodelovati z njimi. Ne, in spravi, na podlagi teh podatkov informacij se precej lažje odločamo ali pa precej lažje organiziramo svojo prodajo. Seveda so še tu druge povezave, potem kot je povezava z telefonijo, to pomeni, da mi ne rabimo telefonskega klica kot neko prodajno aktivnost vedno znova vpisovati v neki sistem, ampak se to zgodi avtomatsko. Meni spet, da ne rabimo izvažati nekih Excelov v CSV format, se pravi v Excel, zato da potem pošljemo masovno ali pa masovno pošto, masovno e-pošto ali pa klasično pošto, ampak se to avtomatsko nekje zgodi. Da ne rabimo prepisovati iz spletnega obrazca, kar nam nekdo preko spletne strani nekaj napiše, ne rabim potem ročno prepisovati nekam, ampak se to avtomatsko zgodi, da se že zabeleži v nek sistem. Spravi, zelo pomembna je potem povezljivost vseh teh različnih sistemov. In kar je še zelo pomembno za CRM, nekoč smo se šli, ne vem, nekje call centra na ta način. Podatki so šli preko telefona, preko faksov, glavne, vse to je zahtevalo ogromno časa, ogromno energije. Danes smo bolj ali manj vsi na telefonih, na tablicah, na internetu. In to je spet ena bistvena prednost sistemov za CRM, govorim o sistemu, IT sistemu za CRM, dostop do informacije kjerkoli in kadarkoli. In glede na stanje, ki je se pravi vedno večja konkurenca, vedno večja pričakovanja naših kupcev, pomeni tudi vedno krajši čas za neke aktivnosti. Seveda, ko smo mobilni, ko hočemo biti mobilni in dosegljivi, nek sistem za CRM zelo, zelo koristi. In čisto za na konec, nekaj razmišljanj, izguba kupca nas veliko stane. In prej sem omenil, ne, razočaran kupec bo to slabo izkušnjo delil z 8-10 ljudmi. In pridobivanje kupca nas veliko stane. Se pravi, vedno je ceneje, ali pa neko bolj dobičkonosno, če posporabim ta termin za podjetje, da ohranja svoje kupce, da svoje kupce ohranja zadovoljne, vse ostalo se potem kasneje zgodilo. Zadovoljen kupec bo posredoval informacijo naprej, bo na dolgi rok delal z vami
in seveda tako bo ta oba skupaj rasla. Tako, to je recimo ta del teorije, bili smo 29 minut, zdaj pa bi predlagal vaša vprašanja. Kakršnekoli vprašanje mogoče? Vprašanje mogoče tam na chat napišite. Hvala, Andreja. Zdaj povabil bi vas tudi seveda na